Elektrika nam olajšuje življenje in ga dela bolj zabavno. Njena pot do naših domov pa je ena velika dogodivščina. Preden lahko prižgemo žarnico, morajo elektrarne za nas proizvesti električno energijo. To lahko naredimo na več načinov. Želiš izvedeti kako? Potem pa pridi z mano! Energija se lahko proizvaja z geotermalno energijo. Uf, para! Ali vodo! Lahko jo celo pridobimo s pomočjo morskih valov! Ali vetra! Wow, majhni atomi lahko proizvedejo jedrsko energijo. Pri vsej tej energiji je dobro, da jo je mogoče shraniti za poznejšo uporabo. Odvečna elektrika iz virov energije se namreč zbira in shranjuje v megapeku. Električno omrežje pa jo lahko uporabi za uravnavanje nihajoče porabe energije v gospodinjstvih. Tudi sami doma lahko s pomočjo sonca proizvajamo električno energijo s sistemom Powerwall, pa jo sedaj lahko celo shranjujemo. Odvečno energijo lahko delimo tudi z drugimi uporabniki, tako da se jo pošle v megapack. Vsi lahko proizvajamo, shranjujemo in delimo obnovljivo energijo ter tako pomagamo rešiti naš planet.